Gre za, torej danes smo podpisali protokol o izvedbi aktivnosti za zahodno obvoznico Novega mesta, to je v bistvu povezava, ki gre od Pogancev, kjer se priključimo na tretjo razvojno os, pa potem po zahodni strani Novega mesta preko reke Krke in potem na zahodni priključek na avtocesto. Z današnjim protokolom smo se pravzaprav zavezali, da se začnejo prioritetno izvajati aktivnosti na izdelavi projektne dokumentacije, pridobivanju zemljišč in sicer je celoten odsek razdeljen na tri faze. Prioritetno se bo reševal ta odsek župan pomaga od Regrških Košenic do Brezja, ne, se pravi z premostitvijo reke Krke. Potem pa gre v nadaljevanju do priključka do avtoceste, kot tretja faza je pa opredeljen ta odsek med samimi Poganci pa tukaj do Regrških Košenic. Kot rečeno, zdaj v letu 2018-2019 se izdeluje projektna dokumentacija, pridobivajo zemljišča, v letu 2020 bi pa potem bilo že lahko gradbeno dovoljenje in ta prva faza tudi, vkolikor bodo dopuščala ta sredstva iz proračuna, se že lahko začnemo pogovarjati o izgradnji. Natančneje bo to sicer opredeljeno še v šestletnem operativnem načrtu, ki ga tudi pripravljamo na ministrstvu in bo sprejet na vladi predvidoma koncem letošnjega leta oziroma začetku leta 2018. Mislim, da danes zelo jasno sporočamo, da teh prepotrebnih cestnih povezav ne odlagamo nekaj nedorečeno prihodnost, začenjamo z intenzivno delati na prvih korakih, to je pripravo projektne dokumentacije, odkupi zemljišč. Vemo, da je zahodna povezovalna cesta oziroma vozna cesta en bistvenih elementov naše normalne cestne mreže. Vemo, kaj se danes v Novem mestu dogaja ob vsakem manjšem posegu na naših cestah in mislim, da je to tako za podporo našemu gospodarstvu, kot seveda za kvaliteto bivanja v samem mestu, pa tudi v širši regiji. Enkrat govorimo še o zelo grobih ocenah, celotna zahodna vozna cesta je ocenjena na več kot 190 milijonov evrov, vendar ocenjujemo, da bo zaradi tega, ker bo v prvi fazi tu zgrajena kot dvopasovna cesta in da se bo še z drugimi racionalizacijami, da bo govorimo o recimo 40-50 milijonov vrednem odseku, ki je za mostom preko reke Krke.